Beletrina v živo. Dober dan, lep pozdrav, drage gledalke, dragi gledalci, v novem pogovoru niza Beletrina v živo. Danes je ob meni soustanovitelj založbe Beletrina, njen programski vodja, Aleš Šteger. Ali Aleš Šteger? Povej mi enkrat tako javno pred vsemi, a si Aleš ali Aleš? To sem tolikokrat povedal, tako da... Ja? Ja. Prepuščam v bistvu vsakomur, ne pove tako, kot mu je bliže. Seveda pri nas na Štajerskem rečemo Aleš. Aleš, tudi na Primorskem, torej Aleš. Tako. Kjem pa to ime tvoje, Aleš Šteger, povzroča največ težav na svetu? Doslej. Največ težav. Seveda raba, recimo, predvsem sem dosti vseeno nekako naokrog v Latinski Ameriki ali pa v Špansko. Tam se jim zelo zatika. Esteher. To ne gre. Seveda, potem pa, kakor hitro pa greš izven indoevropskega prostora, pa postanejo stvari nemogoče. Tako da, ampak neverjetno samo zame, jaz to jemljem kot stvar, temu rekel, folklore, to igro z imeni. Diakritično znamenje, ki ni del, rekel, angleščine, je praktično vse posod problem. Z imenom sva začela, pojdiva naprej k naslovu nove knjige, ne. Zadnje čase pišeš zmeraj bolj prozaistci, ne, zmeraj bolj pisatelj se mi zdi. Romana zadnja sta bila Odpusti in Neverend in potem zbirka novel Bogovi se nam smejijo. Zdaj pa Na kraju zapisano, ne, torej to je 12 let, pred 12 leti se je to začelo, ne, 12 krajev na 12 koncih sveta. Začelo se je pa tu, v Ljubljani, ne? Sam sebe ne bi tako opisal. Bi se prej želel mogoče bolj kot pisatelja opisovati, danes pa se mi zdi je posebna, vseeno neko posebno vrednost pripisujem temu, vseeno, da je poezija nek center tega, kar počnem, in tudi vedno bolj se mi to razkriva, ne da bi bilo programsko, ampak da se mi skozi pisanje razkriva kot neko skupno jedro. Tudi pišem intenzivno, vedno znova vmes poezijo. Svet je vmes, je zadnja knjiga lani išla in tako da osciliram recimo med formami. Je pa nek pristop, ki gradi na zavesti forme, tako v prozi kot poeziji, se mi zdi nekaj, kar povezuje oboje. Ta zavest forme je seveda bila na nek način tudi ena od spodbud, ko sem pred 12 leti začel Na kraju zapisano. Bil je zame osebno zelo težek čas. V tistem času, 2012, sem delal kot eden programskih vodij pri EPK Maribor in so bili zelo napeti časi. Produkcijsko napeti, izjemno veliko stvari se je dogajalo v kratkem času, neoperatibilno je bilo vse skupaj do neke določene mere. Čeprav jaz mislim, da rezultati same prestolnice danes se dajo vsem ponosom pokazati, ne infrastrukturni, ampak vsebinski. Zato, kar smo bili tam. Vseeno, zdelo se mi je, da bom ugasnil kot pisatelj, kot pesnik, kot ustvarjalec. In zato si se postavil v izložbo? Posledično, zato ker je bil moment prepoznanja v Rimu pred eno izložbo. Stal sem pred izložbo in v odsevu te izložbe sem zagledal ne zgolj svoj odsev, to ni bilo tako važno, ampak predvsem družino Romov in pa mimoidoče. Ta pritisk, na nek način civilizacijski pritisk, ki se je od zadaj odvijal, spredaj pa je bilo pač razstavljeno nekaj zelo dragocenih objektov, kosov oblačil in podobno. Absolutno nedosegljivo za. In se mi zdelo, ampak to je ta trenutek na nek način uvida, nekaj, kar pri meni vseeno potem tudi pač lahko gre v smeri proze ali pa poezije.
ta trenutek nosi nek magnetizem, neko elektriko, ampak se vprašaš, na kak način, pa kam, pa kaj sploh, na kak način to neko živost, neposrednost, ki jo zdaj tu čutim, ubesediti. Hkrati pa sploh sem sposoben še česarkoli, glede na to, kaj se mi dogaja v življenju. In iz tega razmisleka sem rekel, ok, si bom naredil nek radikalen poskus, nekaj, kjer se bom počutil res nelagodno. Postavil si zelo jasna pravila. Ne? Ja, zame je to bilo zelo pomembno. Zakaj? Zato, ker tradicionalno, tako kot jaz delam, kot poteka moje delo, poteka zelo zložno, počasi, s pavzami, vedno znova se vračam, popravljam. In seveda, sam veš, če nekaj non-stop zbrusiš v bistvu to površino stran, lahko se lepo, mogoče lepo sije to, kar je od zadaj, ampak seveda nekaj vedno zgubiš. Vedno je tu na nek način umetniška strategija, kaj želiš, da pride do izraza. In tu se mi je zdelo, da bi želel biti, koliko se le da, živ v jeziku, buden v jeziku. Z vsem, kar to pomeni, da si bistveno bolj zmotljiv, krhek, kažeš v bistvu nepravilnosti, nezmožnosti lastne, nevedenje, vse, kar spada pač tega zraven, kar tradicionalno pojmujemo kot slabost tovrstnih ustvarjalnih postopkov. Torej, pravila pa so bila zelo enostavna. Enkrat na leto, 12 ur, ne smem imeti nič pripravljeno, ne stika z medmrežjem, moram naprej, predvsem, to je ključen aspekt, povedati, kje in kdaj, in potem od tega ne odstopiti. Ker včasih so dnevi, vse veš, ko nam ne gre najbolje. Kako si izbral datum? Datum sem izbral preko ene razprave, ki se je razvijala po medijih. Po eni strani je bilo zelo senzacionalistično napovedovano, da bo konec sveta 21.12.2012. Majevski koledarji pa niso v bistvu napovedovali konca sveta, ampak konca enega cikla. In potem so seveda malo bolj, antropološko ozaveščeni komentatorji to komentirali, ampak bilo je zelo v zraku in se mi je zdel primeren čas in trenutek, hkrati se je zame to leto 2012 zaključevalo. Samo ime tudi tega projekta je na nek način bilo naslonjeno na to. Na kraju zapisano, kraj seveda ima v slovenščini to dvojno konotacijo. Po eni strani je to genius loci, in seveda pisati iz perspektive neke končnosti, iz nečesa, kar se neponovljivo zaključuje. No. In ker so v tistem času tudi bili, se mi zdi, v nekem širšem prostoru je bilo več nekih poskusov tega interaktivnega pisanja v živo in tako. Se mi je zdelo na nek način primerno zbrati neko mesto ali pa nek setting, kjer bi bilo možno vse do neke mere interferirati s tem mojim pisanjem, ker bi jaz bil, in zato je prišla pač ta ideja za izložbeno okno, ki se je kasneje seveda vzpostavila kot napačna. Jaz sem si pač zorganiziral, so mi prišli nasproti v Maxi Marketu in so mi omogočili to, da sem se tja inštaliral, na kar že potem, ko je bilo napovedano, je prišlo do napovedi protestov isti dan, na istem kraju. Brez teh protestov mogoče te knjige na ta način ne bi bilo. Brez teh protestov tudi celega tega ustvarjalnega postopka, ne vem, če bi ga zapeljal v to smer. Zakaj? Naenkrat, bilo je zima, december, hladno precej, ljudje so se zunaj začeli zbirati, sem začel pisati,
Ampak ko ni bilo veliko ljudi, ko so samo bili mimoidoči, eni celo znanci in tako, se spomnim, Dušan Jovanovič je prišel mimo. Dušan Jovanovič je na fotografiji, ni pa nič ne poveš o njem. V bistvu je po naključju prišel mimo, pa me tako gledal in šel spet naprej. Nisva... Prepoznaven na fotografiji. Ja. Ampak potem, ko so se začeli protestniki zbirati, pa sem začel, na nek način se nek proces, mislim, neko spoznanje se je rodilo v meni, da enostavno sem na napačni strani šipe. Da poprej, ko sem samo pisal, pa so bili samo mimoidoči, je bilo okej. Sem bil pač nekdo, ki je na nek način pričeval o tem, kar se je tam dogajalo. Ampak ko pa so se začeli dogajati ti momenti, temu rekel, aktivacije, pa ne glede na to, če se strinjaš s protestniki ali ne govorim zdaj o tem, ampak zgolj to, da... Gneva, artikulacije tega gneva. Ja, ampak da si ti na nek način kot avtor, ne moreš biti v neki privilegirani poziciji na toplem, za šipo in s to veliko distanco gledati na svet, ampak ravno obratno, da moraš iti ta svet, da moram iti ta svet, da moram se na nek način pisati od znotraj. In pol sem spremenil taktiko, pa sem šel ven in sem potem zadnje 3-4 ure bil med protestnike in tam pač pisal. Se spomnim, da je bilo zelo hladno, nisem bil na to pripravljen, nisem imel rokavic, sem komaj še premikal te prste. Kaj pa sicer, kako si se počutil med protestniki? Še vedno kot opazovalec, nisem bil jaz del protesta. Ampak opisuješ neko nelagodje ob tem hrupu, ob tem vpitju parol protestnih, ki sekajo druga v drugo. Ja, ker je bilo seveda karnevalsko vzdušje, ker so se male skupine na nek način organizirale in imele svoj žur. In tega na ta način ne bi mogel opazovati, tudi če bi bil ostal v tem izložbenem oknu. Ampak od te točke naprej sem vedel, da to ni pravi način, da sebe kakorkoli nek način inštaliram kot nek performance, ki bi bil naprej znan, ampak da moram čim bolj inkognito na nek način iti skozi prostor, ki sem si ga zbral. Dostikrat se pojavlja vprašanje, in še za nazaj se sprašujem, zakaj ravno ti prostori. Vedno je bil, ali mi ga je kdo priporočil, rekel, tam pa je bilo zanimivo, potem pa začneš gledati in odkrivaš, ali je neka zgodba, ali je nek dogodek, neke karte na nek način z neko nujnostjo napotitja, rekel, res tako. Hkrati sem hotel biti pač tudi v tem pisanju zmeraj absolutno neodvisen, nisem si, to ni bilo, vse te destinacije večinoma so bile financirane res z moje strani. Hotel sem se v tem smislu čim bolj neodvisno, neobremenjeno gibati in početi to, kar sem res sam mislil, da je na nek način nujno, čeprav nikoli naprej nisem vedel točno, kaj to je. No, kmalu nekaj let pozneje si pa doživel precej nevarnejše proteste, ne v Mehiki. No, in če so to res nevarnejše, mislim, so bili... Ne bi rekel, to so sledili temu krvavemu poboju 43 študentov. Ayotzinapa, ja. Tam so protesti... Vsakdo, ki se upre, mora računati z najhujšim. Tako si napisal. Ja. V bistvu je bilo tako. Pričakovali so, da bo posegla policija zelo krvavo. Zakaj? Zato, ker so en teden predtem že posegli. In tam so iz protestov, predhodnih protestov, ne z teh, na katerem sem jaz bil, dejansko vlekli ljudi in so jih brez nek način legalnega okvira zadrževali tudi več tednov. In zato je, ker so želeli ustrahovati na nek način javnost in končati proteste, ki so se dolgo časa vlekli. In pričakovano je bilo, da bo na teh protestih v bistvu kulminirala stvar. Z te stališča, ko sem vstopil, sem v bistvu na nek način vstopil v to kot pripravljen, da se tudi to lahko zgodi. Ni se pa dogajalo na tem protestu. Ampak tega pač ne veš, kaj bo.
Beograd, ne, je tudi sledil. Zelo čudno je bilo, ravno sem bil pred par tedni sem bil spet v Beogradu, tam Beograd na vodi, zdaj tam raste. Ves ta del mesta, kjer sem pisal, pa kjer se je ta drama, na nek način zgodnja drama z migranti odvijala, je zdaj, temu rekel, na meji ravno tega novega Beograda, gentrificiranega Beograda prihodnosti. Sploh si, mislim, To je pravo Dragan Velikić, pisatelj, da je to nekaj strašnega, ta Beograd na vodi, ne? Nekaj... Ja, seveda, po mojem, gre za totalni izbris historičnega spomina, arhitekturnem smislu tega, kar je bilo pred tem. Je pa impozantno po drugi strani, seveda, in hkrati popolnoma globalizirano. Arhitekturno gledano bi to lahko bilo kjerkoli in je namenjeno tistim, ki si to lahko privoščijo. No, ampak ta avtobusna postaja, kjer sem jaz bil, še vedno obratuje, železniška ne več. Predvsem pa ta park in parkirišče, kjer so se zbirali migranti, je še vedno tam in je bilo prav nenavadno, se mi zdi. Za mene zdaj po tolikih letih spet stopiti ta prostor, ker je bilo na nek način, sem pred očmi imel, v tem času sem ravno delal korekture te knjige in sem toliko bolj živo imel pred sabo te tudi fotografske podobe izpred 10 let, zdaj pa si je težko predstavljati, da zdaj tam med temi Mercedesi, ki so tam parkirani, tam so ležali ljudje, ti otroci in so, ne vem, pač poskušali na kakšenkoli način priti dalje. Kako hitro na nek način se dogaja izbris tovrstnih spominov in kako malo sledi pustijo za sabo. Pretresljivo. Pišeš, Evropa je vse manj zmožna pogledati se v ogledalu. Umrla bi od groze, če bi zagledala homofobno, nacionalistično, sovražno pošast, v katero se levi. Jaz se spomnim tistem času, ko se je na nek način res ta reka beguncev začela premikati proti Evropi. S kakšno lahkoto smo vsi, vključno z mano, resonirali o teh zadevah. In koliko težko je pa bilo potem dejansko se soočiti s temi ljudmi in ena na ena, še potem biti res toliko pameten in strateški in ne vem. In se mi zdi, da je to pač neka poteza, ki jo Evropejci pač zelo imamo, na nek način smo dostikrat, naša empatija je dostikrat intelektualno amputirana. In to seveda določene politike zelo rade zlorabljajo. Nadaljuješ, tudi jaz, ki sem del tega sistema, naj se še tako zelo ne strinjam. Sem delček, instrument, soodgovoren in sokriv. V tej knjigi, v teh 12 zapisih velikokrat naletimo na tvoj ta občutek sramu, nemoči. Mislim, v mojih očeh pač prihajam iz dela sveta, ki redno še naprej profitira od neokolonializma, od vojn, nepravic, ki se dogajajo drugje, ki tiho pač tudi na nek način izčrpava resurse po vsem svetu, zato da lahko živi življenje, kot jih mi živimo. In to začutiš dejansko, ko greš izven svojih okvirov, ne? Ko greš izven nekih prostorov, v katerih si doma in ki jih obvladuješ in kjer se počutiš varen in na vseh nivojih na nek način nagovorjen. Ker vidiš, do katere mere enostavno ignoranca, naša ignoranca, kolektivna ignoranca, obvladuje svet in enostavno ne dovoljuje narativom na najrazličnejših nivojih ljudi in kultur, ki so izven tega našega kroga, da pridejo v ospredje ali pa da se začnemo s njimi ukvarjati. Že mi kot Slovenci, kot vzhodnoevropejci, kot Balkanci dostikrat
čutimo to in bi na nek način, zato ker smo sami v nekem prvem tem notranjem krogu Evrope izkoriščanih. Pač bi morali imeti toliko več, se mi zdi, senzibilnosti za to, kaj pomeni biti izkoriščan, pa kaj pomeni izkoriščevati. Ampak se mi zdi, da ne gre v to smer, da enostavno na neki kolektivni ravni poskušamo čim bolj biti takšni, kot so tisti, ki izkoriščajo. Vemo pa, ne, da je treba, kot praviš, razbiti nekako to akcijo, revolucijo, ne, namiguješ na to, ne, tudi treba bo zabrisati kamen in razbiti sistem ločevanja, ne, in ključno samo kako, ne, rešitve ni. Ne, seveda ne. Tudi ena taka knjiga, tudi en tak projekt je ne more seveda nemogoče prinesti. In tu, ne vem, se mi zdi, da je seveda tudi neko, temu reko, slepo protestništvo dostikrat del te sprevržene igre in naše pozicije, ker si na ta način zelo hitro operemo pač krvave roke, spremenimo pa realno bolj malo. Te spremembe, če so mišljene resno, bodo morale iti zelo globoko. Te spremembe se bodo verjetno morale čisto začeti na tem, da se ne bomo vozili z avtomobili, da ne bomo več jedli vsak dan banan, da mislim, da bomo plačevali delavce pravično, da mislim, gre zelo, zelo daleč in verjamem v človeka ustvarjalca in nekoga, ki je zmožen na nek način transformacij, po drugi strani pa verjamem hkrati v človeka ignoranta in lenuha, ki bi dal vse samo, ki je pripravljen narediti najhujše zločine samo zato, da ne bi rabo spremeniti načina, kako živi. Še ena ugotovitev iz knjige. In to je paradoks na nek način, ki ga je zelo težko rešiti. No. Še ena ugotovitev iz knjige. Človek sem, kar pomeni, da se v vseh teh tisočletjih nisem naučil res nič, prav ničesar. Ja, to gre v tej smeri, ampak to so stavki, ki se potem dejansko generirajo v nekem neposrednem trku z nekimi realnostmi. To je, in ki bi jih mogoče potem, če bi pisala to za nek časopis, ne vem, če bi na ta način te stavke zapisal, ali pa bi jih kasneje popravil, bi poskušal intelektualizirati. Aha, torej ta način tudi avtocenzuro onemogoča. Absolutno, absolutno. Nek način te postavlja pod to popolno kapitulacijo pred pisanjem trenutka in sledenjem tega, kar na nek način jezik znotraj nekoga generira v tistem trenutku. Običajno, če sem se, ravno pred par dnevi en švedski pisatelj me je spraševal o tem projektu in me je vprašal, kaj pa si se naučil zdaj v teh 12 letih. Pa sem moral prav pomisliti, kaj sem se pa res naučil prek tega projekta. Mogoče sem se za delček bolj naučil zaupati nekomu notranjemu glasu. Zdaj to zveni mogoče malo trivialno, ampak notranjemu glasu, ki se non-stop v nas dogaja, kamorkoli gremo, ves čas nekaj v nas govori, ampak seveda, ko pišemo, pridemo v nek močnejši stik, razvijemo pač bolj izostren sluh za to, kar je govorjeno v nas, kar tudi ni toliko zdaj odvisno od našega ega, ampak kar je del tega žive magme jezika, ki je v nas. Zaupati temu. Zakaj? Zato, ker če dvom, vse tako, kot sem jaz bil vzgojen, tudi z nekim, temu rekel, intelektualnim habitasom, da vse, kar pomisliš, vse tudi hkrati podvomiš, da bi preveril, da ne bi govoril neumnosti, da ne bi govoril nepremišljeno in tako. Seveda, to je način mišljenja in govorjenja, ki izjemno inhibira
ustvarjalen princip, ki je na nek način radikalizirano govorjenje zmere. In skozi ta projekt mogoče sem bil prisiljen se tega precej osvoboditi in zaupati tistemu, kar v tistem trenutku je, in to tudi napisati in enostavno sprejeti nepopolnost kot osnovni princip življenja. Postal ponižnejši, se zavedal svoje majhnosti. V idealnem primeru tega jaz sploh ni, ker enostavno ni prostora za to. Seveda ti vedno znova noter potem udira, že v tem, recimo, če si nekje pa pišeš, pa se nič ne dogaja, pa poskušaš potem na nek način to priklicati, pa ne moreš priklicati, moraš v bistvu temu nič poslušati. Po eni strani, po drugi strani pa je čisto logistično. Če se, mislim, ko se giblješ po enem milijonskem Šanghaju in največjo večino informacij sploh ne razumeš, ne moreš dekodirati, ne veš, čemu kaj služi, potem se pojavijo pač neki določeni strahovi. Je ta zapis, ki v tistem času nastane na nek način tudi poročilo o konfrontaciji s temi strahovi. Zakaj si izbral Šanghaj, če pa to ni prava Kitajska, kot pišeš? Šanghaj sem izbral, ker je to dejansko moloh, ker je to svetilnik bodoče Kitajske, ker je to finančni center in ker ima izjemno pomembno tradicijo pri nastanku papirja. Papir je na nek način bil, ki je pač kitajska invencija. Je bilo to vezivo, ki me je fasciniralo, zakaj na Kitajskem in tako. Vendar to pa daleč od tega, da je to nek kraj, kjer bi živel. Ne ti, ne jaz. Verjetno v večini teh krajev, ki sem si jih izbral, ne bi želela živeti. Ne gre za to, da greš na svoje sanjske destinacije. Ravno nasprotno. No, greš nekam, kjer se ti zdi, da je možno stopiti v neko posebno komunikacijo z okoljem, pa z njegovimi zgodbami. Ne vem. Tu se spomnim v Šanghaju, da imaš zelo dober opis, pa pospremljen z enako dobro fotografijo tega hladu na podzemni železnici. Ne? Torej, ujel si ljudi, vsi okrog buljo v telefone, zgrbljeni, pišeš, da ne slišiš več tega šelestenja časopisnega papirja, knjig ni videti več. Ne? To po eni strani, po drugi strani pa seveda arhitekturno je to do te mere uniformirano in hkrati izven naših predstav dimenzij, da je to popolnoma drug planet. To ni več ta občutek, da zdaj stopaš v nek Manhattan, pa bo zdaj to naslednjih 15 km visokih stavb, ampak ti nebotičniki so popolnoma identični, gredo 30-40 km, ti se pelješ uro skozi, pa še vedno vse isto. Neverjetno. Glede, ta dimenzija števila ljudi, ki so se preko noči iz tal na nek način preselili v nebo, je neverjetno. Da ne bodo gledalke in gledalci dobili občutka, da si samo potoval z letali, z vlaki, ne, se vozil z avtom. Ne. Veliko si v tem projektu tudi prehodil. Ne. Ja, se tudi ne moreš temu rekel, ko si na enem kraju, potem poskušam biti tudi nek način statičen. Naprej sem si večinoma toliko pač zamislil stvari, da sem zbral neki 2-3 punkte, ker se mi je zdelo, da lahko grem tja, ni pa nujno. Vse se znotraj procesa teh 12 ur pisanja lahko spremeni. Ni nič, kar je bilo naprej trdno, ampak seveda, da imam nek orientir, si postavim neke točke, možnosti recimo. Ampak preveč premikanja je seveda tudi zahtevno, ker ko se premikaš, težko pišeš. In pač sem poskušal to na nek način minimirati. Po drugi strani pa seveda predstavljaj si se, mislim,
ti tudi s svojim esejističnim novinarskim delom veš, kako ste novinarji pod nekim pritiskom, da v določenem času producirate stvar, mora iti v tisk. In to je nek zelo specifičen adrenalin, ki ga jaz prej na ta način nisem poznal. Po drugi strani pa seveda pri mojem pisanju pa odpadejo vseeno tudi neke bergle, ki so, da si že vnaprej seznanjen s kontekstom, pa nekimi informacijami, poveš pač na nek način to, s nekim komentarjem bo že prišel nekam. Ne gre za komentiranje, gre res za doživetje in za ta jezik, ki ga to trenje z okolico nek način oživlja. Se spomnim recimo momenta na Solovkih, kjer To je nekdanji star samostan in prvi testni gulag. Tako je, mati vseh gulagov. Kjer ta samostan zdaj poskušajo pač spet, je bil vrnjen cerkvi in ga vsi izpostavljajo, to je tudi prostor za eremite, pravoslavne in tako, ampak potem priješ med te cerkvene zidove, kjer so 10.000 bili umorjeni in je zdaj spet posvečeni in potem se začne maša in mislim, to so neke dimenzije, ki so zelo težko ubesedljive in kjer moraš se potem po nekaj časa fizično umakniti, da bi sploh lahko, vsaj jaz sem se moral fizično umakniti, da bi lahko vzdržal pritisku teh predstav tudi na nek način. Ker ne gre za to samo, da bi vzel v bujo stare zgodbe, ampak poskušaš jih seveda nek način to, kar veš, poskušaš seveda locirati v tem predvsem, kar ne veš in kar ne razumeš. To, kar ne razumeš in kar ne veš, je na nek način za to pisanje bolj pomembno, kot to, kar je možno na Wikipediji prebrati. No, bralcem daš veliko znanja, veliko znanja tudi iz recimo prve roke, iz ljudi, ki so tam, ki poznajo, in svojih nekako esejističnih premislekov, meditacij. Dostikrat se pojavi tudi angel. To so ljudje, ki kasneje dostikrat bralci so podvomili, ker si ti imel to nastavljenega, kako je to možno, recimo Bautzno, recimo v Nemčiji, tam, kjer je bilo pač zelo glasno Štazijevo taborišče, zapor. Tam prideš ven, to je z malo mestece in sem se usedel v park in naenkrat je stal pred mano smetar, ki pa svojo zgodbo in vprašanje, ki on me je nagovoril in on je začel, in jaz sem samo to popisoval in je bilo na nek način, sem imel svojega Vergila skozi, ki me je vodil skozi celoto, ampak seveda to je nekaj, kar je popolnoma nepredvidljivo. Kot voznike rikš, Kot voznike rikš, ja, v Indiji ali pa na nek način tudi kot nek dogodek, pretresljiv dogodek, ki se je zdaj zgodil čist pri zadnjem pisanju, ta White Sands, kjer se To je bilo letos, aprila, začetek aprila. Letos, ja, 2. aprila, kjer se pripeljem ta park in kjer se takoj začne dogajati nek zelo ameriški tip zločina, na nek način, mislim zločina, incidenta, kjer na koncu policija ustreli eno žensko. Ampak seveda to so To pišeš, to si na nekem parkirišču ali nekaj. In to še preden sem prišel do tvojih teh besed, sem si napisal zraven kot v ameriškem filmu. In potem ti napišeš, In potem je kot v ameriškem filmu. Ja, ker je na nek način do te mere stereotipno. Ta ženska je nekaj zabadala, neko žival na strehi avtomobila in potem so jo ustrelili policisti. Ja, ker ni hotela odvreči noža in je pač se vedla zelo neuravnovešeno, verjetno pod vplivom drog, predvidevam. Ampak prideš v nek kontekst in si soočen z neko situacijo in si lahko predstavljaš, da je na nek način taki dogodki potem tudi usmerijo vse, kar boš napisal. In so popolnoma nepredvidljivi in jih moraš inkorporirati v tistem trenutku. In nimaš možnosti strateškega razmišljanja. Literatura je na nek način strategija v veliki meri.
esejistično, prozno pisanje, izhajaš vedno iz tega, da imaš neko celoto pred očmi in ti veš, katero smer pelješ na nek način celotno kompozicijo. Tukaj pa je ta neposredna golota, kjer enostavno se lahko samo izpostaviš, pa rečeš, padam v brezno, ampak zaupam, da me bo ujelo na koncu. No, tja si šel v ZDA, da bi videl kraj, kjer so prvič testirali jedrsko orožje, ne? Ker je bilo preteklih pač teh 11 destinacij do te mere hrupnih na nek način, hrupnih po informacijah, ne nujno v tem fizičnem smislu, ampak po teh zgodbah sem hotel iti na koncu popolno praznino ali pa v neko izpraznjenost, vse tako sem si predstavljal. Ena ideja je bila, da bi šel na Južni pol, sem tudi že bil v dogovorih z neko znanstveno ekspedicijo, ki je potem žal odpadla. Hkrati pa me je zelo intrigirala pač ideja pač popolnega uničenja. To, kar je bilo mogoče v naši zavesti bistveno bolj prisotno še v časih Jugoslavije ali pa mogoče v 90-ih, potem, ko smo pač sprejeli to, da nas Evropa ščiti, da nas NATO ščiti, da zdaj že imamo toliko časa nuklearno orožje v svetu, pa še ni eksplodiralo, da smo se na nek način prilagodili tej ideji in mislimo, da bomo varno večno živeli. Pa smo dostikrat pozabimo na ta permanentno podobo, da je tam nekdo z prstom na gumbu, ki lahko uniči človeštvo. No, prej si bil že v Fukušimi, ne, si to nekako že... Čeprav tisto je drugače. Fukušima je vseeno, temu rekel, naravna katastrofa. Je pač katastrofa, ki je na nek način, kljub temu, da je imela globalne posledice in da so recimo tokovi, te radioaktivne delce, potem po vseh oceanih sveta raznesli, je vseeno enkraten lokalni dogodek. Dočim vojaški spopad z nuklearnimi razsežnostmi pa je na nek način končen dogodek, ne? Kjer tudi ne more biti zmagovalca, so lahko samo izbrisani. Tam si prišel do niča, na koncu priješ do niča, ne? Skušaš opisati nič. Skušam opisati nič, ki se vzpostavi kot zelo nemisljiv, tudi na nek način bizaren. Ta nič, pač kot ta Trinity site, kjer je prva atomska bomba eksplodirala, je dvakrat na leto dostopen zunanjim obiskovalcem in se seveda spreminja v Luna Park. Ampak problem tega Luna Parka je, da tam ni nič. Nič, kar bi se dalo v bistvu fotografirati, nič, kar bi se dalo videti. In v tem zamiku med ljudmi, ki pridremo tja v pričakovanju, da bomo nekaj dobili, in tem, da tega nekaj tam biti ne more, ker po radikalnem izničenju tega nekaj tam biti ne more. Tam v tem zamiku se mi zdi, se skriva to, kar me je privabilo tja, kar mi je dalo misliti, kar me je tudi zanimalo v tej puščavi. Ampak hkrati imaš potem pa ta ameriški prizor v drugem delu tega zaščitenega območja, ki je samo po sebi paradoksno in ki ogromno pove po mojem o tem, kaj smo na nek način naredili iz našega planeta. Ogromno tesno področje za razne oblike izstrelkov, vsi patrioti in ne vem kaj vse, bilo tam preizkušano in hkrati naravovarstveno območje, kjer so ponosni na rastline in živali, ki tam bivajo in podobno. Hkrati, mislim, res paradoks. Kaj sledi niču? Torej, bi to knjigo dobili 12 zapisov na kraju zapisano prej, če ne bi bilo covida? Ne. Ne? Ne. Ni ustavilo? Ne, ni ustavilo. Je pa res, da eno leto zamaknil. Torej, enem letu sem naredil dva zapisa spomladi in jeseni, da sem nadoknadil covid. Covid se mi ni zdel, kako bi temu rekel.
Seveda, razmišljal sem, kaj zdaj iti v Bergamo pa pisati tam, iti v Petrinjo pa pisati tam, ampak se mi je, predvsem ta Bergamo se mi je zdel, prvič, da vsi pišejo o tem in da bi bilo preveč predvidljivo. Ukrajino. Ukrajine pa še tedaj ni bila. Bi šel zdaj? Ko sem nadoknadil. Ja, mislim, Ukrajino ne bi šel na vojno fronto, ker se mi zdi, da spet to je stvar za vojne novinarje pa poročevalce. To ni način, ko sem jaz zbiral. Nisem iskal najbolj aktualnih žarišč, vojnih ali pa humanitarnih žarišč. Nikoli me to na ta način senzacionalistično, novinarski, geopolitično, strateški ni zanimalo. Zanimale so me prostori vedno, ki so me zelo intimno nagovorili. Včasih se je to pač prekrilo. Fukushima se je na ta način prekrila, se je zgodila samo 1 leto predtem. Pa sem potem... Bi zamenjal kako mesto, kak kraj, recimo, kakšnega izločil, kakšnega drugega raje noter dal? Ne. Ne, se mi ne zdi, tudi na ta način nikoli nisem razmišljal, pač greš, narediš in razmišljaš o drugem. Zdaj je kvečjemu vprašanje, kaj narediti s tem privajanjem delom mojega uma, ki je zadnjih 12 let vedno razmišljal, kaj pa bo naslednja destinacija, kam pa bi zdaj naslednji šel. Zdaj ni več te potrebe. Na nek način se čisto psihično zame res zaključuje neko dolgo obdobje. Ravno sem hotel vprašati, ali boš zdaj kot Abrahamovec pospešil ritem ali upočasnil? Ritem pisanja? Potovanja. Ne, potovanja. Jaz sem na nek način, to se mogoče za marsikoga, ki je pretrpel hude stvari v covidu, grdo sliši, ampak zame je covid prinesel osebno, intimno neko upočasnitev in samo dobro. In poskušam še zdaj, pač 2-3 leta kasneje, del te koncentracije, ki sem jo dobil spet nazaj podarjeno v tem času. S tem, ko sem bil samo na enem mestu, ko sem bil z družino, ko sem bil redno v stiku s pisanjem in tako, da to ohranim. Zdaj pa, če je povezano s potovanji, ja, če pa ne, pa je tudi v redu. Tudi ko ti ne potuješ, tvoje pesmi potujejo, ne? Pred nekaj dnevi si na Facebooku objavil sporočilo prijatelja, ki ti je poslal fotografijo tvoje pesmi z vlaka v Dublinu. Ja. Ne? Bi jo prebral, to pesem imam tu. Zaključek. Ja. Naslovljena je zelo spletno. Ja, World Wide Web. Gospodarjevi pajki okrog naju spletajo brezžično mrežo. Nekdo na drugem kontinentu naskrivaj prebira najine misli. Skozi vrata se nič ne vidi. V temi sva manjša od mušic. Moje dlani sežejo za tabo, utonejo v zastrto ogledalo. Ko te končno dosežem, objamem ves svet. Hvala. Hvala tebi. Drage bralke, dragi bralci, da bi objeli ves svet, včasih ni treba niti potovati. Dovolj je dobra knjiga. Hvala. Hvala. Hvala Aleš. tebi. Hvala, Andraž. Beletrina. V živo.